V 24. krogu je v Ljudskem vrtu gostovala ekipa Krškega in odšla domov z velikimi tremi točkami. Prva priložnost na tekmi je bila v 8. minuti za Krško, potem ko je Marko Šuler skoraj da presenetil Handanovića. V 18. minuti smo videli lep prodor Gregorja Bajdeta, na mesto je bil Zalokar. V 23. minuti še ena lepa priložnost za Krško, z glavo je poizkušal Krajcar, na mestu je bil vratar Handanović. V 32. minuti pa krasen strel Volariča iz razdalje, Handanović je bil nemočen in Krško je vodilo z 1:0. Maribor je napadal in v drugi minuti sodniškega podaljška v prvem polčasu je Marko Šuler zadel prečko. V polčasu je bilo 1:0 za Krško. Prva prava akcija v drugem polčasu pa je pomenila že vodstvo gostov z 2:0. V 49. minuti je bil tako najspretnejši v kazenskem prostoru Maribora Vekić. Sledili so številni poizkusi Maribora, tako je v 55. minuti poizkušal Dervišević. V 58. minuti Tavares. V 60. minuti Ivković. Pa v 86. minuti Mešanović. Še najbližje golu pa je bil v drugem polčasu v 90. minuti Gregor Bajde. Žal so bili vsi poskusi za manj in na koncu se je torej veselilo Krško z 2:0. Jaz ne bom govoril, kako nam ne gre, pa kako gre trenutno vse narobe. Bom kritičen do sebe pa do ekipe, ker moramo mi začeti stvari delati drugače, se spustiti na en tisti ponižen nivo. Res, da ne moreš zameriti nobenemu, da se ne trudi, da ne gre, ampak trenutno se moramo vsi skupaj pa spremeniti neke stvari, da gremo ven iz tega, ker kot ekipa se lahko iz tega potegne, če se vsak zapre in gleda svoje. Potem ne bo dobro, tako da moramo spremeniti ta obraz, da ne zgledamo več tako, kot smo gledali danes.